Pozdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes vam bom povedala, kaj pišem v ta novi knjigi. V glavnem, ta novo knjigo mogoče bo naslov, ko imajo odnosi žur, zato ker zdaj sem že tako močno zakorakala v te odnose. V glavnem, pisala sem do zdaj o strupenih moških, o ranjenih moških in seveda o prebojenih moških. Sem na žalost opažam, sej v mojem življenju jih je bore malo, teh prebujenih moških. No in potem seveda pišem naprej o strupeni ženski, ker strupeni in ranjeni moški onesnažijo žensko, se pravi, ženska je kot reka in ko je onesnažena, je pač strupena. In ko je strupena, ne more ob njej, v njej zrasti ničesar dobrega. V glavnem zastrupi vse. No, in zdaj sem pri teh strupenih ženskah in kako se pozdraviti, če odraščate, če ste odraščali ob strupeni ženski. No, pa sem pa prej govorila po telefonu z enim gospodom, pa pravi, pač ene skupne znance imamo, je rekel, ti pa verjetno ne boš imela nobenih težav pisati. Sem rekla, ja, res ne bom imela nobenih problemov pisati oziroma nimam problemov pisati, ker imam lastnih izkušenj ne nazadnje tudi dovolj. No, in mi govori eno zgodbo ene ženske, ki njihova družinska prijateljica. V glavnem, in šimfa, ona, ki je brez otrok, kako bi oni mogli svojega odraslega sina vzgajati? Kako bi bil čas, da ga usmerijo v šport? Sem se začela smejati in sem rekla, pod prvo, odrasle otroke ne moreš popravljati in drugo, nekdo, ki, a ne, lažje je sosedove vzgajati kot svoje, sploh pa če nimaš svoje, pa itak si strokovnjak za druge. V glavnem, ranjena ženska, ta je že strupena, ki ta strup šprica praktično na vse ljudi. Kaj dela strupena ženska? Strupena ženska je manipulatorka. Strupena ženska je tista, ki prireja resnice zaradi tega ali pa resnico, zato da zgleda ona dobro, lepo in vsi ostali zgledajo slabo. Strupena ženska, poskrbi na ta način deli in vladaj. Se pravi, mora vsakemu povedati o družini, v podjetju delček resnice, ampak jo priredi tako, da dobijo drugi občutek, da je samo ona vredna zaupanja in vsi ostali okrog nje so slabi. V glavnem, kakšen namen jo vodi? Namen jo vodi, da v glavnem, ker je strupena, pač želi zastrupiti vse. Oziroma, ne da želi, zastrupi vse, česar se dotakne. To je tako kot voda. Lejte, strupena voda, vi lahko z njo zalijete rože, bojo umrle. Strupena voda, jo date v vaš obrok, bo zastrupljen. Strupena voda, v njej se kopate, boste dobili ekcem. Pač nič ne pomaga. Pač strupena voda, dokler je strupena, je strupena. In zdaj druga stvar, ali lahko strupena voda se prečisti, da postane čista, zdrava? Možno je. Spomnimo se pesmi Marjana Smodeta, ko je pel Mrtva reka, kam hitiš, kam bežiš, bežiš. In pel je o reki Muri in ta reka, ne Muri, kateri je že pisal, ne Muri, ampak, joj, se veste, Meža, Meža. O reki Meži je pisal, v glavnem, in reka Meža je postala čista, ko jo niso več zastrupljali. Zdaj pa, ženska, ki pa zrasla v strupenem okolju, ki ima v sebi sam strup, ki šprica na vse konce, ja, lahko se pozdravi, samo bi ona rabila veliko pomoči. Sama od sebe se ne bo. Po večini, zdaj pa kje se zatakne? Ljudje, ki so strupeni, tako moški kot ženske, so prepričani, da oni nimajo težav, da imajo težave ljudje okrog njih in da oni so v redu in da bi bili v redu, če bi bili drugi drugačni do njih. V bistvu nekako pestujejo to svojo bolečino,
ki se jim je zgodila, ker tega ne moremo reči, da jo niso doživeli, ampak enostavno ne zmorejo iz tega ven. Gremo mehen dal, širšo sliko pogledati. Zdaj, če mi gledamo eno življenje kot en prizor v nadaljevanki, je to tako, kaj se tem dogaja. Če svoje življenje gledate na ta način, kot če bi začeli na neko napeto nadaljevanko gledati proti koncu, tako, ni vam jasno, zakaj so ljudje pristali v taki godli, kaj delajo, kaj se jim dogaja. In seveda vas radovedno žene do tega, da greste pogledati od začetka. No in ravno tako je z našimi življenji, z našim življenjem. Če vam ni jasno, kaj delate z določenimi ljudmi, verjetno predelujete neko vzrok nekje daleč nazaj. Se pravi, vi v tem življenju gledate en prizor v nadaljevanki časa. In ko pogledamo življenja kot na različne epizode, nam postane jasno, zakaj potrebujemo določene izkušnje. No, zdaj le sem ravno pisala o tem iz knjige Modrost, potovanje duš, modrosti duš. Iz te knjige je en krasen prispevek oziroma zgodba, kako je mama odraščala v strupenih okoliščinah, kjer je bil alkohol, kjer je bilo nasilje. In ko se je poročila, se je poročila dejansko z nasilnim alkoholikom. Se pravi, ta mož jo je pretepal in ona je s hčerko pobegnila stran v neko razpadajočo hišo, ko je ta hčerka imela 10 let. Mama je bila tako močno ranjena, da svoji hčerki ni zmogla dajati ljubezni in v osnovi je ta hčerka mogla skrbeti za dobro počutje svoje hčerke. In še potem, ko je mama umrla, hčerka se je spraševala, če je dovolj naredila za svojo mamo. A ne, se pravi, ranjena mama je vzgojila ranjeno hčerko. Ampak ranjena mama je bila vzgojena, je zrasla v družini, kjer je dobila polno ran. In seveda, ker je imela potem zaradi tega pokvarjen čustven termostat, enostavno je pristala v enakem odnosu, kot ga je bila že deležna v mladosti, se pravi, na nek način je bila zasvojena s tem. No, tako da v glavnem, zdaj kako se pozdraviti po takih ranah? Seveda, prva lekcija je odpuščanje. Dokler mi ljudem ne odpustimo, kar so nam naredili, toliko časa ne zmoremo iti naprej. Kako odpustiti ljudem? En recept je sigurno, do onemoglosti si ponavljajte stavek. Naj Kristusova ljubezen do tega človeka napolni moje srce. In če se boste to kar naprej ponavljali, ne, ker, lejte, mi smo ljudje. In če nam je nekdo naredil krivico, bi šli do njega, se veste, zob za zob, kaj že, oko za oko, roka za roko. Pač ljudje smo maščevalni, želimo, da se poplača naša krivica. Ampak Kristusova zavest je pa povezana z odpuščanjem. In Kristus je v Svetem pismu učil, a ne, je učil, piše v Svetem pismu, če te nekdo udari po enem licu, mu nastavi še drugo. Se pravi, nemaščevalnost. Gre se pa za to, ne da postaneš tako kot nekdo, ki se lahko vsak pač, a ne, te pretepa. Gre se bolj za to, da odpustimo. Druga zadeva pa, da tisti, ki nam dajo klofuto na eno lice, da rečemo enkrat dovolj. Dovolj. Ker to pa lahko vsak reče, dovolj. Ker kje se sploh ženska ujamemo, ne? Nekdo nam da klofuto, pa reče, in mi gremo v moško energijo, maščevanje, v borbo. Maščevanje ni ženska energija, pač ni. Maščevanje je moška energija. In ko ste v maščevalni energiji, se vam dela hormon testosteron. Ko se vam dela testosteron, postajate možače, še malo pa boste. Zdaj mi je v glavnem preklopil, da ga oblekle bojna oblačila. V glavnem, zdaj, če gremo z druge strani. Moški, ki pa v ženski energiji, ko postane zmerom bolj nežen,
ne se bat, ne bo dobil menstruacije. Ne? In vi ženske tudi ne boste dobile erekcije. No, na to sem pomislila, v glavnem, če ste moški. Ne? V vsakem primeru gre se za to, da vi ste ženske v ženski energiji in če ste v močni ženske energije, vi lahko rečete dovolj. Ravno tako pa vi moški, ki imate mogoče kakšno žensko, ki vas zlorablja, lahko rečete dovolj. Poznam primere, ko se moški učijo postaviti meje svojemu manipulativnemu očetu. In učijo se predvsem to, da svojemu očetu pove, kako se on počuti. In vem, da mnogi fantje, moški, ki so v odrasli dobi, se bojijo manipulativnemu očetu postaviti meje in predvsem reči, ki je dovolj. Jaz se tega ne grem več. Nekoč mi je en gospod rekel, ki je bil pri meni na svetovanju, je rekel, očetu tega ne moram narediti. Ne, ker sem rekel, ko se oče dere na tebe, se usedeš v avto in se odpelješ, ker se fizično moraš odmakniti od tam, ker on gre, ta njegov oče, besen oče, kot jezono blaga zasleduje in se krega nad njega. Se pravi, se fizično mora umakniti in potem se je njegova duša izbrala način, kako se je lahko fizično umaknil in sicer si je izbrala depresijo. In je šel k zdravnici, dobil je zdravila in zdaj je na bolniški. Ampak naslednja stvar, kar sem rekla, ko te oče kliče po 15-krat na dan, se ne oglašaš. Enostavno se ne oglašaš. Lejte, so neka pravila glede klicanja. Recimo, do 8 ure je normalno, po 8 uri pa če ni nujno, nekoga ne kličeš zvečera. Ne? Njegov oče ga kliče v 9:30 in mu govori stvari, kaj ni naredil in tako naprej. Lej, ne da mu rečeš nepravilna ura. Enostavno se ne oglasiš. Enostavno se ne oglasiš. Ali pa napišete, prosim, napiši sporočilo, ta trenutek ne morem govoriti. Nihče ni rekel, da moramo biti na nitki, na zvonček pripravljeni, da skočimo takrat, ko nekdo zazuni, mi pa letimo. Lejte, so ene normalne ure, ki bi se jih mogel vsak držati. No, v glavnem, če se vrnem nazaj k strupeni ženski. Strupena ženska je bolj pretkana od strupenega moškega, kar uporablja bolj prefinjena orodja in ta orodja so tista orožje, ki deluje. Lahko je to jok, ampak ne bo šla jokat nekam v gost pod neko drevo, kjer jo nihče ne bo videl. Ona bo jokala za kuhinsko mizo in vam bo dala vsem vedeti, da je ona žrtev. Se pravi, to je eno. Orožje, jok. Drugo je agresija. Jeza, sveta jeza, ker ima to pravico. Ta tretja je tiha maša. Se pravi, ker nisi naredil tega, kar je želim, te izključim. In ta molk lahko traja teden, dva, tri, pet. V glavnem gre se za to, da ta človek točno ve, na kaj vi v narekovajih palite. Lahko vam grozi, da vas bo zapustila za zmerom in da bo odšla in da bo pobrala otroke in ne ve, kaj še vse. Lahko grozi, da bo naredila samomor. Lahko se zgodi, da ga bo naredila zato, da vas kaznuje. Poznam tudi take primere. Poznam primere, to je en gospod, ki se je ujel v svojo strupeno ženo, ki kakor pride do nekega roba, se postavi na okno in da bo skočila iz 4. nadstropja. Ne naredi nič, ker ima zvezane roke, ker logično, če bi slučajno žena naredila samomor, kdo je kriv? On in vsi otroci bi se obrnili proti njemu. Žena točno ve, na katere tipke more pritisniti, zato da ga drži na nitki. No tako da v glavnem, če ste ujeti v tak odnos, kaj lahko naredite? Prva stvar, gre se za odpuščanje. Drugo, počistite treba vse kode, ki vas vežejo na to osebo. Se pravi, bes, jeza, zamera, žalost. Vse te občutke treba ven spraviti, tako da to pišemo v ta novi knjigi. Kako to naredite? Seveda vas vabimo, zemite mojo knjigo v roke, ko imajo duše žur, ko imajo čakre žur. Tukaj že veliko pišemo o tem, kako
počistiti celične spomine, tudi za obljube, ker pogosto nas na take ljudi vežejo določene necelične dušne pogodbe, kot so: na dušni ravni imam pogodbo, da bom v vseh smerih časa in prostora svojo energijo služila temu človeku. Jaz sem to imela. In sem rabila kar fajno čiščenje, da sem počistila določene zaobljube, celo določene patente, ki so čez dušno avro. No, kje sem to pisala? V knjigi, ko imajo čakre žur, v ta zadnji knjigi. No, tako da, ja, s tem se zdaj ukvarjam, strupene mame. V glavnem, en tak nasvet za vas. Veste, darila so tisto, kar je lovilec energije. Dajte mogoče kakšno stvar stran, sploh tisto, kar ste dobili od strupenih ljudi. Tega pač ne rabite v svojem domu, ki je vaše svetišče. Dajte kakšno stvar malo posoliti, kakšno stvar, kakšen predpražnik posoliti in tako naprej, zato ker so razkužuje in predvsem pojdite po blagoslovljeno vodo in z blagoslovljeno vodo špricajte, ker blagoslovljena voda razkužuje. Gremo še na kakšno sporočilo prehodu v novo dobo, da vidimo. Ja, zdaj, ko gremo v novo dobo, veste, kaj se ta trenutek čisti? Opažam, pri mojih strankah celična žalost gre ven. Prav tako žalost. Prav tisto žalost, kako je to možem, da je toliko slabega v tem svetu. Ja, jaz se tudi vprašam, ampak verjamem, da se bojo stvari obrnile, da se obrača, da je vedno več ljudi dobrih in da vidimo poštenost. Resnica je ena. Vedno in povsod izražam resnico, ker moja zavest se širi in dviga na višjo raven, zato je čas, da se pozdravim, da prosim na Dangela Rafaela, prosim te za zdravljenje. Pripravljena sem ozdraveti. In čas je, da poslušate svoje srce in svojo intuicijo, kaj je resnično dobro za vas, ker vaša duša, vaš višji jaz, vam v vsakem trenutku pove, kaj je dobro za vas. Kaj je čas, da odide iz vašega življenja in čas je, da se osvobodite karme, ker se osvobajate starih vzorcev, ker tega pa res ne potrebujete več. No, to so sporočila s karto prehodu na vodobo. Naj se vam zgodi čudež dobrega v vašem življenju in zavedajte se, da prvi korak je na vas in ko vi naredite prvi korak, vam stvarstvo lahko pomaga. Dokler ste vi tako kot mejhen otrok, ki cepetate z nogami in se valjate po tleh in tako nemočen sem, nič ne morem narediti, vam stvarstvo pač ne more pomagati. Tako da, uživajte, vse dobro vam želim in pri vsem, kar delate, naj vam pomaga Božji blagoslov.